Bueno, está el broadcasting. Mucho. Lep dober večer, pozdravljeni. Z vami sva Janez Hudovernik, Aleš Lisac. Tokrat bom jaz malenkost v vlogi moderatorja, mogoče je Janez postavim kakšno vprašanje. Torej, z Janezom se poznava tam od leta 96, mogoče še dlje. Janez je bil eden tisti, ki je prvi v Sloveniji tudi pripeljal Briana Tracyja. Jaz sem bil takrat prvič na tem velikem seminarju Tracyja. Od takrat, Janez, se ukvarjaš s prodajo. Si eden redki, ki si prav gotovo večkrat že do zdaj predaval, kakor jaz sem imel leta, koliko je bilo največ, ki si predaval? Dni v enem letu. Največ dni, blizu 200. Blizu 200, no, se pravi. Blizu 200. Ves čas se ukvarjal s prodajo. Vodenjem. Vodenjem s prodajo. Torej, Janez se bo na kratko predstavil, kaj pa za nas pripravil danes, jaz niti ne vem, naslov je zelo obetaven, možgani na delu. Tale webinar brezplačen je pa v seriji teh brezplačnih webinarjev pred našo marketinško superkonferenco, kjer je tematika zdravo podjetje. Tako da, Janez, izvoli, pa povej, kaj si pripravil za naše udeležence. Ja, najprej lepo pozdravljeni vsi, hvala za vašo udeležbo. Prav vesel sem, da sem lahko tudi po tej poti z vami. Upam, da se dobro slišimo. Če boste kakšen signal dali, da nas slišite dobro, smajle ali kaj takega, vas zelo vesela tukaj z Alešem, ki so vedno navajeni na bolj odzivno publiko. Možgani na delu, lahko bi zraven dodal še pri delu. In na zadnje, ne, organ, ki ga včasih slabo poznamo, pa bi ga mogli najbolj poznati. In to so naši možgani. O tem več v nadaljevanju. Na začetku bi na hitrco majhen povedal o sebi, če dovolite. To se vam tudi vidi. Tako kot je Aleš rekel, od 96. leta sva začela tole predavateljsko pot, 1996, da ne bo pomote, ker toliko stare spet nisva, ne Aleš? Točno tako, ne. Kot vidite, se ukvarjam z prodajo, vodenjem, pogajanjem, coaching zadnje čase, pa precej časa tudi, predvsem v zadnjem času sem se zalugal z možgani. Od 99. leta sem tudi diplomiran, certificiran hipnoterapevt, pa to ni toliko pomembno kot to, ta zadnja obsesija, kako delujejo možgani, kako je potrebno dobro delati z njimi in pravzaprav vprašanje danes, ki sem si ga zastavil za vas je in bi rad odgovoril na njega, zakaj bi bilo dobro, da se dobesedno zaljubite v svoje možgane. Vem, malo je čudno vprašanje, predvsem potem, ko enkrat vidite to stvar, ki je v tej lobanji, ampak vseeno, ima določene zadeve. Kot vidite, imam nekaj hobijev, predvsem pa sem ponosen na tole mojo poročno zvezo z ženo Tadejo in 6 otrok vzgaja v tem duhu, da bodo znali delati z možgani. V tem, koliko bom uspešen na tem področju, pa čez 10-15 let, ko bomo lahko gledali rezultate. Na žalost je včasih tako pri otrocih, da so velik eksperiment, nič ne veš do 30. leta. Ja, navodil za uporabo nismo dobili zraven. Ti imaš 6, tako da imaš verjetnost, da že statistično, da bo kakšen... Da bom s kakšenmo, da bom kakšnega kaj naredil, ne, ja, odlično, ne, seveda tej navodila sprot pišemo, je pa vsak za svoje slika. Imajo pa nekaj skupnega in to je, vsi imamo možgane. Torej, 2 knjigi, ki bi jih priporočil, takole ena je knjiga, ki sem jo z mojim mentorjem Brianom Tracyjem napisal, druga, po kateri boste pa tudi več slišali na tej marketinški konferenciji, pa to je Energija uspeha. Kaj bomo danes delali? Najprej je to vprašanje, zakaj bi se moral zaljubiti v svoje možgane. 7 razlogov vam bom dal, mislim, da bo to glavna stvar, v kateri bomo debatirali in jaz upam, da bom zbudil vaše zanimanje, da boste kaj več v tej smeri začeli razmišljati, ker to je res en organ, kot boste videli, vedno z nami in ga preslabo poznamo. To je to, delovanje naših možganov, glavna tema. Predvsem se bomo pogovarjali o 1 milijon let stari aktivnosti naših možganov, ki je zelo genetsko, globoko vtkana v našo delovanje in to je čustvena ugrabitev. Kdaj se sproži čustvena ugrabitev, kaj nam deluje in seveda, to razumevanje je tisto, kar bi vas danes rad pretegnil. Tole
Ja, kako ustvariti nove možganske poti, kako se braniti čustvene ugrabitve, ja, nažalost boste mogli priti v Laško, ne? Se bo v Laškem. Laškem, ja, Termanje Laško, tako je. Ja. Termanje Laško, ne? To pa ne ostane odprto za en tak teaser, en tak zadevo, da boste dobili pa tam, o tem bomo pa več tam govorili. Kako pa zdaj ta spoznanja, ki bodo današnja osnova, seveda uporabiti v vsakdanji praksi. Ampak, nič bat, tudi že razumevanje tega, kar boste danes slišali, vam lahko da veliko koristnih idej, kako poskrbeti za svoje možgane. Pa začnimo. Mar bi si rekel, da pogledava? Še... Ja, točno. Za vas imam samo eno vprašanje, se pravi, ja. Z Janezom bi lahko, mogoče za začetek sem par stvari vprašala, sem da... Zdaj se bo pojavilo to tudi na vaših ekranih. Če boste odgovorili, ne kliknel na tale vprašanje. Se pravi, kdo ste prisotni, tako da midva zdaj tudi bo dobila en občutek, kdo ste. Se vidiva imena in priimke prijavljene, ne, ampak tako, pod kaj bi se lahko dal? Ste podjetnik, lastnik podjetja, ste direktor, ste prodajalec, ste vodja, menedžer ali pa kaj drugega, ne, se pravi, kakor drugega. Tako da samo da bova imela midva občutek, pa tudi tako, da viste, da gre ta zadeva v živo. Trenutno vas je polovica glasovala, dajte še ostale klikanj z miško, tako da evo, odstotki se nama že kažejo na ekranu, zdaj se bodo pa, ko bom zaprl tale pool, pokazali še vam. Evo, zdaj več kot 3/4 je že glasovalo, bom jaz tole zaprl, pa pokazal. Tako da boste zdaj tudi videli, se pravi 35% vas je podjetnikov ali pa lastnikov podjetja, ne, nimamo nobenega direktorja, čeprav lastnik si že blizu, ne, 18% pravi, da so prodajalci in jaz tudi ponosno pravim, da sem prodajalec po drugih funkciji, 15% vodijo menedžerje, 32% pa drugo, ne, tako da Janez zdaj veva, kdo so, evo, ti pa lepo nadaljuj. A bo še drugo vprašanje in spustil? A, lahko tu, a bi že kar takoj? Lahko pa. Ok, se pravi, drugo vprašanje je pa, v kolikšni meri mislite, da je vaš uspeh odvisen od, kaj sem napisala? Mentalne pripravljene. Da, od koliko je tisto, kar imaš v glavi, ne, vse odvisno, kaj razmišljaš, ne, kako se, kaj mislite, da je, koliko je v glavi uspeha? Imate možnost 100%, nad 70%, med 30 in 69, pa nič odstotkov, ne, manj kot, ali pa manj kot 30%. Evo, To je, kar se teh vprašanj, kot tiče danes vas drugim več ne bova morila. Še malo počakava, zdaj se vas je 67% že volilo oziroma glasovalo. Tako, še malo, 73, to se ne bo spremenilo. Evo pa še z vami to podelimo, takole zgleda cela zadeva. Ne? 41% prisotnih vas meni, da je to, kar imamo v glavi, odločilno. Ne? 100% mentalna pripravljenost je 100%. 47% pravi na 70%, 12% pa manj. Ti ne moš pa zdaj povedati, kaj je res, oziroma kdaj, kako, pa, dobro, pa zakaj se moramo zaljubiti v možgane. Tako. Ja, no pa dejva. Prvi postulat, prvi od 7 razlogov je, in to je dejstvo, ki je resnično, in to je, da so vaši možgani vključeni v vse, kar delate. Zdaj, če dobro pomislite, ne, od tega, da zjutraj ostanete, do tega, ko greste zvečer spat, dejansko, zdaj ali se zavedate, ali se ne zavedate, možgani so zraven. Na nek način so zraven, ali so to zavestni možgani, ali so to podzavestni možgani in torej, če so povsod zraven, je dobro vedeti, kako delujejo. In če jih ne poznate dobro, seveda lahko prevzamejo nadzor nad vami. In počasih vemo, da tisto, kar ne poznamo, ali pa ne vemo, nas kontrolira. Če pa nekaj poznamo, dobro, vemo delovanje, potem pa kar naenkrat lahko mi začnemo to kontrolirati. In naj si bo to prodaja, naj si bo to vodenje, naj si bo to vzgoje otrok, naj si bo to ogled fusogolske tekme, nad se bat, midva bova do... Pred ligo prvako končala. Bova končala pred ligo prvako, tako da ste lahko popolnoma zrelaksirali in nobenega dodatnega stresa sigurno zaključila pred ligo prvakov. In ne nazadnje, tudi po ligi prvakov, če v te še pri močeh, ne, če navte preveč mentalne kapacitete skurali, tudi pri seksu. Tudi so zraven. Ne? In nekateri pravijo, da je seks v glavi.
Zdaj pa, koliko je v glavi, koliko je fizično in koliko je dejansko res, je to 41, tisti, ki pravite 100%, ali je to med nad 70%, to bomo o tem kasneje razmišljali. Naslednja stvar, ki jo moramo zavedati, če možgani delujejo pravilno, potem tudi vi delujete pravilno. Torej, kdaj pa delujejo možgani pravilno? In tukaj je ena posebna zadeva, ne? Možgani so navajeni na zlato kletko. Zlata kletka pa pomeni, da mora biti vse pravilno, če ne, ne delujejo dobro. Če ne, delujejo slabo. Recimo, kot ste videli prej, slišali, prebrali, imam 6 otrok. Ne? In otroci so res en tak laboratorij. In jaz točno vidim, kdaj začnejo eden drugega vsajati, se prepirati, biti nervozni. In jasno, točno vem, ne, padla jim je glukoza, ni zadosti glukoze v možganih in takoj njihovi možgani začnejo proizvajati neumnosti. In seveda potem žlehtnobo. In to besedno postanejo žleht in oni niso nič krivi za to. Ne, krivi so možgani, ki so zdrave, ne, ker pravilno ne funkcionirajo. Ne. In seveda je rešitev v tem primeru zelo preprosta, ti jim daš hrano, sadje, nekakšne sladkari, jasno, kakšne zdravo glukozo v obliki sadja, zdrave hrane. In seveda, kar naenkrat boste videli, zelo hitro se stvar normalizira. Druga stvar, če ste neprespani, ne, že sam pregovor pravi, ne, neprespanost naredi strahopetce od nas. Kaj to pomeni? Ne? Zdaj, kar naenkrat sem jaz pogumna oseba, zdaj v drugi situaciji sem pa strahopetec. Ne? Kako je to možno? Ne? Spet vidimo na koncu, če bi zadevo raziskali, je odgovor v možganih. Možgani niso zadolj počitka dobili in zaradi tega potem delujejo spet drugače, kot bi optimalno delovali in posledično vi ne delujete pravilno. Naslednja stvar, če ste lačni. Ne, druga stvar je seveda, če ste preveč najedeni. Ne, to zmotem, se pravi, jaz sem isto opazil pri otrocih. Če je utrujen ali pa lačen, da ne smeš kregati. Ne. Moraš najprej to zrihtati. Potem sploh ni dovzeten za feedback in vsakakšen feedback ali pogovor, takrat, ko možgani ne delujejo, je neoptimalen. Isto spet, ne, če smo v nekem čustvenem stanju, takrat karkol s kakšnimi nasveti, dobrimi idejami, predlogi, se vem, da se to vam ne dogaja, ampak slučajno, če se vam bo dogajalo, ne, veste, da ne boste prišli delač, ampak najdete samo še dodatno obrambno vedenje. Pojdimo pogledati naslednji postulat, ne, in to je, da so vaši možgani najbolj kompleksen organ v vesolju, trenutno znanem vesolju. Tok mehen za okvirno 100 milijard možganskih celic nevronov, vsak je sposoben do 10.000 povezav. Jasno, ko se povežeta dve možganske celici, takrat govorimo o neki novi ideji, več možganskih celic skupaj tvori veščine, potem to tvori neka prepričanja, znanja, navade in tako dalje. Torej, dejansko je možnost neomejena. Seveda, ko so tako kompleksni, zato so tudi najmanj raziskali in že Dalaj Lama je rekel, ne, kaj se usmerjamo v vesolje, ko imamo vesolje v glavah. In to je tista stvar, ki jo še premalo poznamo, na vso srečo v zadnjih 10 letih ogromno novih spoznanj o delovanju možganov in to mene fascinira in tukaj sem zelo zraven pri ta najnovejših študijah in berilih, berem, spremljam in seveda to tudi uporabljam. Ne, naslednja zadeva nas bo malo streznila in to je, da so naši možgani zelo mehki in so nameščeni v zelo čvrsti lobani. Zdaj, če bi hotel pogledati, ne, kaj to pomeni. Ne? Če si predstavljate, če ste kjerkrat videli kakšne možgane, pa veste, kako izgledajo. Ne? Če si predstavljate neko margarino, sam še imam bolj zdrizasto in to so naši možgani. In če ste kjerkrat videli našo lobanjo, je dost ostra. Veliko stvari. Ne? In zato so te poškodbe na možganih so dejansko zelo, zelo tragične. Zato vsi, ki ste starši tlele, vsi sami, dajte na smučenju čelade, na kolesu čelade, povsod čelade in varujte svoje možgane, ker če delujejo pravilno, ne, točka dve, potem tudi vi delujete pravilno. Predvsem pri otrocih. In njega, ki ne bi dobil udarca v možganih in to, verjemte mi, pušča posledice. Dajmo malo pogledati, torej, kako pravzaprav delujejo možgani. Ne, peta točka, določeni deli možganov so zadolženi za določene obnašanje in izzivajo probleme, če ne delujejo dobro.
dajmo si narediti eno malo predstavo, ne, kako izgledajo naše možgane. Ne, če vzamete levo ali desno roko in pavc date, upognete pavc in čez date prste. Ne. Si predstavljate, imate to za eno polovico možgana, recimo jaz to z levo roko držim, ne, kot da z štirimi prsti objamete palec. Ne. Ste to naredili? No in potem pa jemo pogledati, ne, ta spodnji del roke, ki ostaje izven prstov in pa zapestje, ne, si predstavljate, to so naši mali možgani ali cerebelum oziroma to tako imenovani primitivni možgani. To so tisto, ki jim rečemo možgani, pravijo jim tudi reptilni možgani. To so možgani, ki jih imajo tudi kuščari in to so možgani, ki so zadolženi za posamezne telesne funkcije, predvsem za našo preživetje. Ne. V teh možganih zanimivo ni spomina. Samo ena zanimivost, ne, kaj mora narediti kuščar, ko se zvali iz jajca, ne, čim prej gasne pod noge in zbežati, ker mama ali oče ga ne prepoznata. Ne. Zato te videli v teh poljudnih filmih, ne, da ko se kušči zvalijo samo smisl. Ne, in že gredo. Tukaj ni prepoznavanje. Zato, če mislite, ker imate kačo doma ali pa pajka, da vas bo prepoznal, na žalost vas ne prepozna. Ne? Vas vidi kot, vemo kaj, ne? Karkoli že. Torej, to so ti možgani. In seveda, če ti možgani ostanejo nepoškodovani, mi še zmeraj dobro funkcioniramo. Ne? In zdaj, če razprete prste nazaj, vidite pavc noter. Pavc noter predstavlja del možganov, ki mu rečemo limbični možgani. Ne? Limbični možgani, limbus pomeni, ker so na meji. Ne? Limbus pomeni meja, torej so meja med primitivnim možganim in pa prsti, predstavljajo pa tako imenovani neokorteks ali ti novejši možgani, razumski možgani. Ne? Razumski možgani so tisti, ki nas naredijo ljudi, ne? Ki so odgovorni za vse te funkcije, od pomnenja, spomina, priklica, razumevanja informacij, primerjanja informacij, odločanja, kreativnosti in tako dalje. Ne? To si predstavljajo, so ti prsti. Ne? Vendar je spodaj tako imenovan limbični del možganov, o katerem bom več malo kasneje povedal. In ta limbični del možganov je tisti, ki je ključen za to naše razumevanje, ker na limbični del možganov imamo manj vpliva kot na razumski del možganov. In limbični del možganov je ravno tako kot cerebelom, torej kot reptilni možgani, ves čas prižgan. To se pravi, ves čas je on hold, bi temu rekel, ne? Ves čas v pripravljenost, medtem ko razumski možgani, sami veste, ne, na vso srečo ali nesrečo niso, ne? In če se peljete z avtom, po znani špuri, sami veste, da bodo razumski možgani se odklopili. In hvala Bogu, da ne delajo pogosto in niti ne morajo delati, ker ogromno energije porabijo. Recimo, če samo gledate, zdaj si predstavljate med sredincem in prstancem, ne, ta sprednji del možganov, ta del prstov, ne, bi predstavljal čelni režen. Čelni režen predstavlja recimo 4-5% možganske kapacitete, pokuri pa večino, 70-80% možganske energije. Ne, zdaj si predstavljajte, en mehen del možganov, ne, pokuri praktično vso energijo. In ta del možganov, rečemo mu tudi naša zavora, ki kontrolira impulze. Ne, dejansko, če enkrat zmatran, utrujen, če ne dobi energije, odpove. In to sami veste, ne, ste lahko še tak disciplinar, če vam ta možgen, da del možganov odpove, potem vam vaša disciplina na žalost ne pomaga čist nič. Vi boste podlegli impulzu, pa ste še tako discipliniran človek. Torej, spet ena zelo zanimiva zadeva, ne, kako deluje ta čelni režen. In seveda, čelni režen je pa, kot vidite, ne, če pogledate spet, če ostale dva prsta, mezinca pa kazalec, pa prstanec, pardon, kazalec, sem prav rekel, vidite, da ta dva prsta dejansko pokrivata palec, ki ga imate noter in sta povezana z limbičnim delom, čustvenimi možgani in ta dva delujeta. Torej, če je eno klopljen, je drugi sklopljen in obratno. Ne? O tem bomo mehen kasneje se pogovarjali. Torej, zdaj imate eno predstavo. Ne? Torej, če ste imeli levo roko, to predstavlja levi del možgana, če vse ostalo roko daljate, imate pa še levo in desno možgansko polovico, za katero vemo, da ena je leva je bolj razumska, logična, medtem ko je desna bolj čustvena. No in sedaj imate, povezana sta se pa še z eno snovjo, ki rečemo z eno povezavo korpus kolozom. No in zdaj imate predstavo o tem, kako delujejo možgani.
Še morbid to v možganih, če damo ta podatek, možgani predstavljajo 1-2% vaše telesne teže, pokurijo pa od 25-30% vaše energije. No in v te energije, ne, ta čelni režen, ki postavlja 4-5% možgane večji del. Ne, torej, že veste, da tlele se skriva dost zanimivih spoznanj, ugotovitev in tako dalje. Naslednja stvar je, možgani se razvijajo, lahko jih spremenimo. Danes je ugotovljenih že vsaj tri načini, kako delujejo možgani, kako lahko spreminjate ene možgane. Eno je seveda šport. Temu rečemo neurogeneza. Vi, ko se ukvarjate s športom, fizično aktivnosti, dejansko s tem tudi generirate nove možganske celice. Res pa je, da te možganske celice imajo manj rok trajanja. Recimo 3-4 tedne delujejo in če se v tem času ne naučite novih stvari, bodo odmrle. Ne? Zato imamo v Sloveniji niz uspešnih športnikov, ki bi po tej definiciji mogli biti eni najbolj pametnih ljudi, pa nimajo. Ne? In zato postavljajo svoje starše, še posebej očeta in mater, ne? In podobne izjave, ne? Ker pač niso predvsem znani potem, da bi hodili v knjiženco, brali kakšne knjige, se udeleževali seminarjev, kot bo tale v Laškem in se naučili kaj novega. Ne? In seveda te celice pač odmrejo. Druga stvar, ki je pomembna pri tem, je učenje. Ne, učenje vemo, da ustvarja nove možganske celice, da s tem razvijate nove povezave in dobesedno možgani so plastični, delujejo celo življenje. Naslednja stvar, na katero lahko še vplivate, je jasno tudi to, da možgani so organ, kjer je velikost pomembna, za razliko od kakšnih drugih zgodb, ne, tukaj je velikost pomembna, in organ, ki se najdalj časa razvija. Danes vemo, da predvsem čelni režen se razvija nekje do 28. leta. To povem tudi, da se bo vaše razmišljanje. Ne? Čelni režen je tisti del možganov, ki je odgovoren za vaš razum in presojo. To pomeni, da se bo vaše razmišljanje z leti tudi izboljšalo. Ne? Torej, vidite, s športom, pravilno prehrano, učenjem lahko vi dejansko spremenite svoje možgane in s tem seveda svoje življenje. In še zadnja zadeva, ne, dejansko zelo malo ljudi ima idealne možgane. Ne. Tukaj si lahko postavite skene možganske z različnimi tehnologijami in dobro je vedeti, ne, kaj je tisto, kar vpliva na možgane, kako jih lahko pripravimo, da delujejo bolje. To bo tudi ena izmed glavnih tem, o katerih se bomo pogovarjali v tej naši konferenci. Zakaj je vse to pomembno? Več o tem si lahko preberete v knjigi Change Your Brain, Change Your Life, Daniela Amena, tako da zelo priporočam to knjigo, če je slučajno že kdo imel v priliko videti ali pa če si jo boste zapomnili. No, naslednja zadeva, zakaj je tole potrebno? Ne, zato, ker tega le vam ne priporočam. Ne. Pri pomembnih ljudeh je dobro, da delujete polno angažirano in da ste resnično pri stvari, takrat ko so, ker to so posledice, ne. Ker ta otrok vam bo prej ali kasneje rekel, ne, kaj pa si me imel, če nisi imel časa se z mano ukvarjati. Seveda, če se pa želite ukvarjati, pa morajo možgani delati, ker otrokom delajo dobro, tisti, ki jih imate, to dobro veste. No, zdaj pa tisti del, s katerim bi ta zadnji del našega kratkega predavanja, druženja tukaj zaključil in dal neke osnove, zato da boste razumeli še boljše delovanje. In sicer gre za tako imenovano delovanje naših limbičnih možganov oziroma ta stresni odgovor. Rekel sem, limbični možgani, ne, če se spomnite, to je tisti del možganov, ki mu rečemo tudi srednji možgani, rečemo mu tudi čustveni možgani, je vedno prežgan, vedno deluje in nas čuva. Njegova glavna naloga je ohranjati vas pri življenju oziroma poskrbeti za varnost. Zdaj, v naše telo skozi čutila, ne, prihajajo držlaje. Ne, to imate na tej sliki lepo napisan. Vakok pomeni, da so to ali vizualni, auditivni, kinestetični otip dotik. Olfatorni, to pomeni von in gustatorni, to je okus. Torej, skozi te držlaje dobivamo informacije v naše možgane. Sedaj, 5 čutil je, od tega gredo 4 čutila preko določene povezave, eno čutilo, toliko malo za razmislek, katero bi bilo, seveda vam bom povedal, ne, gre pa direktno v srednje možgane. Kaj mislite, katero od teh 5 čutil bi imelo dobesedno neposreden dostop? A je to vid, a je to sluh, a je to otip, a je to von ali je to okus? Kaj misliš, Aleš, katera bi bila od teh
Jaz bi rekel Vinta, gre direktno, ne bi se lahko sem popolil, ne? Ja, von gre, ne? Von gre direktno, zato tudi kot dame aromaterapije delujejo, ne? In tudi veste, ko ste pred trgovino, ne, se ti kot marketinški strojnjak to veš, ne, zakaj imajo vonjave, ne, in takrat si lačen, pa če se imel še tako dobro kosilo in si čist sed, zato ker von direktno vpliva na čustvene možgane, ker so se možgani razvili iz središča za von. Ne. To je evolucijsko gledano, ne, zato von aromaterapije in te zadeve delujejo. Ne. Tudi izkušnje in vetem se kaj bravo o hormonih, ne, kako pospešujejo, vplivajo na prodaje in se dejansko. Enkrat smo imeli na enem našem seminarju, eno podjetje je predstavljalo tak aparat, ki proizvaja različne vonje in eni pomirjajo, drugi pospešujejo željo po nakupih, tretji tako naprej, to en posebne vonjave imajo za zapore Američani in tako naprej. Ne? Se pravi, nisem pomislil na to, se pravi, vonjave so očitno zelo pomemben del. Vonjave so pomemben del in to veste, če ste podjetnik, če ste v lastnik podjetja, če imate dobro klimo, mislim in tudi prijeten von v vašem prostoru, v delovnem prostoru, potem bo to vplivalo pozitivno ali pa seveda negativno, ne, zato mi zavonjamo, ne, se veste, včasih pridete v neko okolico in vonjate napetost, stres in tako dalje. No, ostali držlaji gredo pa po dveh poteh. Tako imamo hladno pot, razumsko pot ali pa vročo pot. Seveda vroča pot ali stresna pot je tista, ki nas bo danes zanimala, v kateri se bomo mehen pogovorili. Sicer bom dal en primer, s katerim se boste vsi poistovetili, da boste videli, kako naši čustveni možgani delujejo. Greste po gozdu, se sprehajate, mogoče gobate ali pa poleti ste na sprehodu, popolnoma zrelaksirani in nekje konček vašega očesa zavid nekaj zvidga. Ne, seveda ta signal gre preko oči v hipotalamus. Zdaj, hipotalamus je pomembna žleza. Ne? Pomembna žleza, ker je tudi center za spomin. Recimo, pri nevjorških taksistih, ne, pardon, londoških taksistih, oni, ki nimajo še Garmina in teh novih igračk, ne, je tudi do 37% večji hipotalamus. Ne. Hipotalamus je center, kjer center za spomin in tam imamo shranjene informacije. Zdaj spet, Aleš, če takole lahko malo tebe kot živo publika tlele. Informacije shranjujemo v slikah ali v filmih. Kaj bi rekel? Film, če ti zavrtiš. To je priklic, dobiš film, priklic, shranjujemo slike. No, zdaj še eno zadevo, ne, pa čisto tako praktično. Visoka rezolucija ali nizka rezolucija? Kaj bi rekel? Po moje, če so pametni, nizka. Nizka rezolucija. Zdaj, hitar dostopne. Odlično, možgani so izjemno pametni. Ne. Mi shranjujemo slikam, torej hipotalamus ima noter niz slik. Ne, si predstavljate, vi nekaj vidite in hipotalamus poiše v tej bazi podatkov, ki ima nizko rezolucijo in so slike. Zakaj? Zato slike lahko hitro gor potegneš, med tem ko film, ne? Zdaj si tako začel. Film je predvsem downloadati, ne? In tist bi bilo lahko, če bi bila ta okrogla zadeva kača, bi bilo lahko že prepozno. Se razumemo, ne? In seveda hipotalamus pogleda, aha, nekaj okroglega, zvitega v gozdu, cak, lahko je kača. Kaj se zgodi takrat? Dobite takojšnji limbični čustveni odziv. Pa če ste še tako bili sproščeni, ker so vaši limbični možgani, tako je on, takoj greste stresni odziv. Najprej na kratko zmrznete, tako kot srna, ki jo po noč zdaj v tem času, ne, zdaj že noč, ne, se ste, ker kot imeli srečanje bližne vrste, upam, da ne preveč bližne, ne, srno srečate na cesti in takoj vidite, ker se osvetli, kaj je prva reakcija, na kratko zmrzne. To je že stresni odziv, da se ona odloči, pa je ali bo bežala, to je seveda prvi odziv, tudi pri človeku, ali se bo borila, ne, in bori se takrat, ko vidi, da bek ne gre, ne, in seveda mi tudi ljudje, ne, smo kot vrsta preživeli, zato ker imamo tale vrstni red, ki ga imate tukaj napišen. Najprej zmrznemo ona kratko, zato da ocenimo situacijo in to se deluje zelo hitro, ker ima hipotalamus izjemno kapaciteto, da to nizko rezolucijo slike poznamo ven in spreme odločitev, ne. Torej, zmrznemo bek in boj, ne, in v tem trenutku vi zmrznete in potem takoj odskočite, zakaj, zato ker hipotalamus dvigne ven, aha, nevarnost, kača je in je poslal signal v hipofizo, to sta zelo blizu, del limbičnih možganov, hipofiza pošle signal nadledvični žlezan, to gre izjemno hiter nadledvični žlezi, sprošta dva hormona, kortizol in adrenalin, kaj se še zgodi? Zgodi še se, da se ustavi delovanje imunskega sistema, kar je smiselno, ne? Tudi če bi imeli vročino, zdaj, če vas ogroža nevarnost, kača, leva ali kar kol drugega, je brez veze, da se bojujete z
mikrobi v svojem telesu, ker če boste pičeni, pojedeni, pa je to vse eno. Ne? In torej takoj neha s tem delovati. In seveda tudi vso kri da v okončine. Ne? Torej, kar naenkrat imate vi kri v okončinah in še ena stvar se da noter, to takoj avtomatsko naredijo tale naši limbični možgani, dvignejo holesterol. Ne? Holesterol se dvigne zato, da se kri začne zgoščevati, kajti lahko pride do boja in seveda, če ste udarjeni, ni prav, da boste krvavel. Torej, ne, in sedaj vi odskočite v tisti situaciji, ne, zakaj? Zato, ker ne, ker bi hotel zavestno odskočiti, ampak ker vaši čustveni možgani za to poskrbijo in v tistem trenutku še eno stvar naredijo, čustveni možgani pošlejo hormon v ta čelni režen, ki ga tukaj vidite, tam približno puščica kaže noter, ta predrežljajih, tam spredaj in kažejo in dajo ukaz čelnemu režnu, ej, posluš, zdaj nevarnost, ne se vmešavati. Ne? Torej, kadar smo pod čustvenem odzimu, delujemo na ravni živali. Smo manj pametni, manj zavedamo se stvari. Seveda, to je bilo zdaj primer iz kače. Kaj pa misliš, Aleš, ko se srečamo z jezno stranko? Ko se srečamo z neprimernim komentarjem šefa? Z strankino reklamacijo? Z izgubo posla? Ne? Kaj pa takrat? Ali naši možgani zavestni to znajo procesirati kot zavestno zadevo, kot nekaj racionalnega, ali se sproži takrat čustveni odziv. In seveda, mi imamo okolje zdaj, ki je izjemno varno, ampak hkrati poteka ogromno teh informacij, ki jih mi vzamemo kot čustveno ugrabitev. Torej, informacije iz okolja naši možgani hipotalamus procesirajo kot grožno, ne sicer našemu fizičnemu obstoju, ampak našemu samospoštovanju, samozavesti, našemu statusu, našemu preživetju, ne, ker mislimo, aha, če ne bom današnjo prodajo naredil, bodo pa otroci zadevo stradali in tako naprej, ne, in pa bom Janija Kovačiča mogel poslušati, delam kot zamurc, ne, ne, odrežem, ne. Da bolj bo aktualno, Dala. Se pravi, če je Liga prvako, bo hvala ja, to. Tako je, če, reči, ne, če rečeš Ronaldo, da pojma nima, da se boj igral, kaj se zgodi pol? Ne, Ronaldo to sigura, ne, če bi mu ta prav rekel, zdaj vsak mu ne mora reči, ampak če bi mu Mourinho rekel, ki ga ceni, ne, ja, da ne gra dobro, je siguren zmrzno, potem bi pa seveda čustveno odreagiral. Zdaj vprašanje, kako bi potem po tej tekmi delal. Ne, dobesedno vemo pa tako vzorčen primer, ki so pri nogometu je bil Zidane pa Maserati. Ja, to je to, on ga je lepo sprovociral in na koncu mu je prebil in dejansko Zidane je dobil čustveni ugrabitev, stresni odgovor, kortizola je bil polno noter in Maserati je videl kot neko stvar, ki groži, neko žval, ki groži po življenju in tega je treba se boriti, ne, in reakcija je bila, kot je bila. No, seveda, zakaj vam to govorim? Ne, zato, ker vse prevečkrat se nam te reakcije dogajajo tudi med delovnim procesom. Posebej v prodaji, pri vodenju, ko delamo z ljudmi, je ogromno tega čustvenega odziva, ki se ga niti ne zavedamo. In seveda ta čustveni odziv nas naredi bolj neprištevne v danem trenutku in seveda potem tudi vse te vire, sredstva, znanja, veščine, ki jih imamo, ne znamo uporabiti, ker smo manj prištevni. In tisto, ne, o čemer bom govoril še dodatno v Laškem, ne, bo kako zgraditi nove energijske poti, kako vklopiti tako imenovano hladno pot. Da se to da, je recimo en lep primer, ki se ga vsi spomnim, čudež na redki Hudson. Pilot, ki se je znajdel v izjemni situaciji, ne, se spomnim, tak je pristal na tisti reki, izjemni situaciji, seveda tudi njega je bilo strah, je to imel, ampak je znal preklopiti iz te vroče poti, ki bi siguren mu zmanjšala prištevnost, če bi imel to natrenirano v to hladno pot, razumsko pot in je razumsko odreagiral in sprejel pravo odločitev. Torej, vemo, da se to da. Tudi na kratko in potem bova zaključila, tudi vi veste, ne, z leti stvari postajajo druge odzivi. Ne. Prva reklamacija, se spomnite, vi ste bili lahko en dan, dva dni totalno sesuti, ker je tak davk ta čustveni odziv pustil. Danes dobite reklamacijo in greste torej čez laže. Seveda pa so vedno stvari, ki vas vržejo stira, ker so to nove stvari in nimate še uhojenih novih razumskih poti. O tem, kako te nove poti
odgraditi, kako uporabiti, kako tole izkoristiti, ker tole se vam bo dogajalo, tega ne morete vzeti preč. Seveda, lahko si vzamete ven hipotalamus, ampak potem ste človek brez spomina, lahko hipofizo, lahko amigdalo, ki je del teh limbičnih možganov, sam potem boste človek brez strahu. Strah je dober, čez cesto ne moreš brez strahu, ne? Ker če nema strahu, nima pogleda levo, desno in pomeni, da bi bil zelo hiter. Ne? Torej, hvala Bogu, da imamo te limbične možgane, del nas so, zdaj malo razumete delovanje, v živo bo siguren še kaj več na to temo in pa seveda del so, zdaj kako jih izkoristiti, ker ubežati jim ne moremo. O tem pa v Laškem še več. Se pravi, v bistvu, če sem te prav razumel, ne, če res poznamo delovanje dobro možganov, če se zavedamo, kaj se vse dogaja v naših glavah, potem lahko v bistvu s pravimi metodami vplivamo na vse skupaj in postanemo in boljše v vodenju, v prodaji, sami sebi boljše razumemo, z otroki imamo manj težav, boljše delamo. Torej, fino je, da se ukvarjamo z možgani, razumemo jih, ne, in na koncu lahko tudi spreminjajo. So mišice, ki se jo da trenirati. Dobesedno so mišice, ki se jo da trenirati, ki se jo da razvijati, ki obstajajo poti in točno to, ki si rekel, ker so povsod zraven, smo potem boljši. In zato jaz predvidevam, da desetletje, v katerem smo, bo desetletje možganov, delovanje možganov in tem se bomo še več in več pogovarjali. Torej lahko rečeva, da to, s čemer se trenutno ukvarjaš, ne, ni to veščina, ki je pomembna samo za prodajo ali pa za vodenje. To je vse življenjska stvar. Se pravi, to, če obladamo enkrat možgane, imamo veliko več možnosti za karkoli. Tisti, ki bo obladal možgane, bo zmagovalec v prihodnjih letih in desetletjih. Ok, super, hvala za prezentacijo. Še veliko vprašanj jasno je odprtih. Ne? V bistvu zdaj to naredil. Ne? Za kuro ja, točno upam, to. Jaz sem par knjig o tem prebral, ravno te londonske taksiste sem se spomnil. Tudi recimo nekaj knjig sem prebral, ker zdaj mislim, da znanstveniki zavijo, da tudi inteligenco lahko izboljšamo. Ja, ja, ja. Da to ni konstanta, ko so včasih mislili, da je inteligenco lahko zmereš in to je to. Ne. Raztoča. Se pravi, raztoča je ta zadeva. Neurogeneza, možgane generirate na novo, rastite, lahko spremenite totalno svoje možgane. Ne, in, se da. Se da, ampak koliko je pa kaj delo treba vtoložiti, se da, tako, ali je bolj treba biti ritualu, strajem, če to napove. To je pa ena zadeva, ne? Pričakujete tehniko 8 minut na dan. No to. 8 minut na dan. Tehnika 8 minut na dan, ki jo boste spoznali na delavnici, splače se prideti 8 minut, če pa nimate 8 minut, pa ne vas pa. ja, razumem. Ki bil, ne, se spredali, nekaj vas zvedali. Tudi sicer, tiste, ki zanima, nisem ta konferenca Tormanja, da ne bo kdo razumel, je malo product placement, to tudi ne bomo pošteni, ampak tebe lahko tudi sicer dobijo. Ne? Imaš spletno stran, Janez Hodovernik, če ga na Google ne najdete, potem proakta.si, ja. Tako, se pravi, te lahko tudi kaj vprašajo, knjige si napisal, izdal, predavaš, tako da več tebe lahko zvejo. To je to. Jaz sem prepričan, da se nas vse skupaj malo še dodatno spodbudil, da bomo tele naše možgane začeli malo še bolj preučevati, pa se še bolj zavedati svojih reakcij. Ne? 8 minut. 8 minut na dan? Ja. Ok, Janez, hvala lepa. To je del, ne? Tako, vi pa, ki ste nas poslušali tukaj 40 minut, hvala lepa. Vidimo se na kakšnem od naslednjih brezplačnih webinarjev. Zdaj pa, fantje, ki ste prisotni, lahko in dekleta tudi preklopite na nogomet, pa še nekaj zelo pomembnega. Če imate kakšno vprašanje, je lahko v tem času, ko bomo še odjavljali ta seminar, tudi utipkate, zato ker mi dve to z Janem zavidva in bomo pa po mailu odgovorili ali pa pripravljali nadaljevanje vsega skupaj. Zapravo, če vas kaj zanima, če imate konkretno vprašanje, ste dobrodošli, vprašajte. Hvala, ker ste bili z nami. Hvala, Janez, tebi, ki si prišel. Lepo se imejte in nasvidenje. Nasvidenje. Kako so jih imela? Čudica, nemar.